odkril tuberkulin, za katerega je prvotno mislil, da je odkril zdravilo proti tuberkuloze, je to takoj objavil. Seveda je potem v Nemčijo, v mesto, ne spomnim se zdaj točno Tübingena, kjer je delo, ne, prišlo na tisoče ljudi, ki so se dali tuberkulinizirati, so mislili, da so se s tem začeli zdraviti proti tuberkuloze, potem se odkrilo, da je pravzaprav ni odkril zdravila proti tuberkuloze, ki je bilo šele veliko kasneje odkrito, streptomicin, ne, odkril je nek antigen, ki je pravzaprav pomenil, da je diagnosticiral tuberkulozo pri ljudeh. Ne? Na cepilnih mestih so se pojavili pri ljudeh tiste značilne madeže rdeče. Ne? Tako da, če bi danes odkrile zdravilo proti virusu HIV, bi seveda to takoj objavili. Je pa res, ne? Da virus, da bolezen AIDS, ne? Ali če hočete, ta virus HIV povzroča en povzročitelj, ki je povsem drugače zgrajen, kot so bakterije. Ne? Samo eno vprašanje, gledajte, prej ste omenili SARS. Mene zanima, kaj to vam pove o današnji družbi, kakršna je medijsko presnovana z vseh strani. Nas bombardirajo, recimo, spomnite se takrat milenijski črv pred 2000, mislim, za pred novim letom 2000, se je kolaps, po ne vem, itd. Za SARS, evo so vam govorili, zdaj OZN je rekel eno leto po pol nazaj, ja 180 milijonov ljudi bo umrlo zaradi te gripe. Mislim, ja, in mislim, to meni način pove, OZN je recimo rekel, 20 do 30 milijonov ljudi, bo umrlo, če prije do spopada med Indijo in Pakistanom, ampak s kje so te ocene, ne? Ampak, kaj veste, vedno nas bombardirajo z nekimi SARS-i, s nekimi takimi stvarmi, z nekim strahom, kako vi gledate splošno na to, torej na medije. Ja, to je pač dodatek medijev k temu, ne? Mediji pač želijo biti popularni, mediji želijo senzacijo, ker če ni senzacija, potem se ne prodajajo tako dobro, kot bi se sicer. In seveda mediji v tej zgodba želijo biti velikokrat pač prve natančno informirati, pri tem pa seveda lahko tudi povzročajo različne škode, kot so pač zastraševanje in to je pač kolateralna škoda nekega poročanja, nekega bi rekel momenta, ki se pač v svetu pojavlja in ki bi ga, recimo znanstvena sfera, če bi imela samo možnost to pojasniti, pojasnjevala drugače, kot pač mediji to zapišejo. Tukaj v tem primeru v bistvu gre za nekako, kot smo že prej ugotovili, erozijo etičnega čuta, ne, nekako v modernem času, že prej smo pač govorili pri teh velikih korporacijah, zdaj recimo pri novinarstvu, ta etičnost novinarstva, pa če se bolj izgublja na pomenu, rumeni mediji so na pohodu, pa tako naprej, ne? Ja, vprašanje je, dokot to lahko gre, ne? Saj, če govorimo o eroziji etičnega čuta, lahko v nekem delu v Evropi danes govorimo o eroziji celotne morale, ne? In poznamo iz zgodovine, da so propadle velike države, ne? Rimski imperij je bil največja država, svoj čas pa je tudi takšen, propadal, verjetno ne zato, ker so ga napadali od zunaj, ampak zato, ker se je začel razkrajati in propadati od znotraj. Tako da to seveda, ko ste že prej načeli, konflikt interesov lahko vode v nekem trenutku v nek globalni spopad in verjetno ni pričakovati, da bi Evropa in celi svet so prihodno obdobje ostala v nekem tako relativnem miru, kot jo imamo v Evropski uniji v tem trenutku. Pojavile se bodo različne druge oblike, ena od teh so sigurno te katastrofe na področju naravnih dogajanj, o kateri smo malo prej govorili. Niste optimist? Tako je, upanje umira zadnje. Jaz sem vedno optimist. Jaz mislim, da so se ljudje iz zgodovine marsikaj naučili in da danes z poznavanjem vsega tega lahko seveda do neke mere situacijo obvladujemo. Vi to resno mislite, to ste vi pripričani, da smo se, da se človeštvo in ljudje in družbe učijo na svojih vlastnih napakih. Absolutno, gledajte, kakorkoli imamo številne probleme, človeški rod je vedno boljše. To, kar se recimo dogajalo v neki preteklosti, v srednjem veku in tako naprej, takšna mučenja in takšne oblike obravnavanja ljudi se več ne pojavljajo. Torej, kljub... Govorite o inkviziciji.
ne samo inkvizicije, o medsebojne spopade, o brutalnosti, ki je vladala tudi v prejšnjem stoletju v Evropi, obe svetovne vojne. Ti spopadi sicer so še, ampak niso več, bi rekel, tako brutalni, kot so bili svoj čas. Ne. Tako da človeštvo na nek način raste, se razvija in predvsem seveda od vas mlajši, odvisno, kako boste te zadeve urejali, kako boste te vrednote prenesli na svoje potomce in kako bodo jih potem spet one prenašali na svoje in kako se bo ta večni krok pač razvijal v prihodnje. Ja, ko zdaj smo bliže, potem ne moramo mimo tega pač nedavne vesti, da je ameriški predsednik Bush dal veto na ta predlog proti prepovedi mučenja. Ja, poglejte, v Ameriki imajo vsake 4 leta volitve na volitva. Ljudje vsake toliko časa menjajo politično oblast, pač za enim predsednikom pride druge in jaz, ko sedaj spremljamo letos bodo v Ameriki volitve, prišlo bo do zamenjave na tem mestu, Bush ne bo več predsednik, ker ne more več kandidirati in bo prišel nekdo drug, ki pa recimo ne bo dal veta in tako se počasi zadeve v naši družbi, v svetu pač nadgrajujejo. Govorili smo o eroziji etičnega, pa me zanima, mislite, da mora imeti religija veliko vlogo v moralnem, v družbi? Religija je nekaj, kar je, to sem jaz pač, to je moje osebno mnenje, kar je položeno v genetsko zasnovo vsakega človeka, vsakega naroda. Religija ni nekaj, kar bi nastalo včeraj, religijo nosijo v sebi vsa ljudstva, celotnega sveta na takšen in pa drugačen način in nedvomno je, da pač religiozno opredelitev vsakega posameznika pomaga oblikovati njegovo etičnost, njegovo zavest. Konec koncev pa se ljudje od živali pravzaprav razlikujemo samo v eni stvari, jaz sem prepričan poveste, drugače smo anatomsko grajeni enako, nosimo po sebi nekaj, kar pač živali nimajo. To je vest, ki se v bistvu imenuje morala v nas. In vest vedno pač govori, kaj je prav, kaj ne. Tudi ljudje, ki delajo napake, vete, se tega zavedo in pogosto tudi napake, ki so jih storili v nekem trenutku svojega življenja, pogosto tudi obžalujejo. To je na individualni ravni svega, ne? Ker zdaj govorite recimo to zadnje, pa vendar, če se ne vežem jaz tukaj na vprašanje od Urhan, dobro, religija ne? In njena povezanost s moralo. Jaz apsolutno ne bom nikoli rekel, da Jezus ne učil dobrih stvari. Ne? Ali pač Mohamed, ali pač Buda, ali pač dorkoli. Ne? V osnovi so vse te knjige, ki so jih napisali, oni ali pač njihovi potomci, dobre. Ne? Pa vendarle, zaradi religij in religija kot taka je bilo na svetu v biti največ ljudi. Jaz ne vem, če je špišna stvar, ki bi recimo pobrala več krvi, kot religija. Dobro, napol imamo seveda ideologije, ki so isto anemične, ne komunizem itd. A vendarle religija, jaz mislim, da prednjačim, me zanima vaše mnenje. Torej, moje mnenje je tu malo drugačno. Zaradi pomanjkanja vere se je godilo to, o čem ste me vi vprašali, kajti človek ima res v sebi vero, mu njegova vera to preprečuje. Ne opijaj je ena od glavnih zapovedi, če se ozremo na večino religij, na krščanstvo, tudi islamska vera enako uči, čeprav se jo prikazuje nekoliko drugače in mislim, da se vedno pač religije izrablja za te namene. Drugače pa sam nauk tistih, na katere se v teh religijah sklicujemo, pa seveda vsakemu človeku govori prav nasprotno. Ubiti drugega človeka pomeni smrtni greh, in človek, ki je to počel, se po krščanskem nauku ne bo zveličal. To so marsikateri papeži počeli, ne? Predvsem tisti, ki so organizirali križarske pohode. Vete, cerkev je sveta in prekleta. Sestavljena je iz ljudi, iz svetnikov, iz drugačne. V različnem obdobju je imela na oblasti različne ljudi, vedno pa je nekako obdržala tisto temeljno poslanstvo, ki je šlo v prave smere. Nihče pa ne trdi, da niso v tem času bili na položaju določeni ljudje, ki niso delali dobro.